To zaznavam, ali ko jaz zaznavam drugo žensko, ker tudi sem bila svetovalka za dojenje, spremljevalka pri porodih in ravno to čutenje, najprej sem seveda morala iti skozi lasten proces in potem kako čutiti drugo žensko in ji omogočiti boljšo porodno izkušnjo, boljšo tudi stik samo s sabo in v obdobju velike ranljivosti, mogoče najbolj ekstremne med porodom, se za njo res zgodijo ene take pomembne, lahko odločujoče zadeve. Sem brala eno krasno knjigo Žensko telo, ženska modrost. To je bilo res dobro, da mi je dala sodelavka za prebrati, 10 let starejša. Pa je bilo dosti, da sem kakšno četrtino prebrala, ker mi je dal tiste osnovne informacije, kako pride že prej do teh sprememb in kako lahko primerjavo naredimo z očali. Ko smo v obdobju rodnosti, nam da estrogen nekako, v narekovajih, rožnata očala, da mi to vidimo vse nekako ljubko in lepo in da dobimo to energijo, da vse to zmoremo in še več, da potem pa, ko estrogen upada, tudi ta očala grejo dol in potem vidimo stvari realno. Po naravi sem tako, bom rekla, dinamična ali pa mi ustrezajo raznovrstne začimbe v hrani, a ne, in se mi je zdelo, da mi je to dodalo, če sem enako vajo delala pri drugem učitelju, pa tudi če sem mislila, da je mogoče pa že znam, pa je drug učitelj malo z drugimi besedami rekel ali na nek drug poudarek, je bilo kot da drugače delam. Tudi drug besedni tok, druga mogoče časovnica, koliko časa smo držali, druga tudi skupina. Pozabila sem povedati, pa sem se zdajle spomnila, da v drugem programu sem začutila, rekla, kar strašno jezo do svojih prednikov. Jokala sem, besnela sem v sebi, kakšno dediščino so mi dali. V tem smislu, kaj moram jaz zdaj predelovati. Vem, vse razumem racionalno in tudi mi je na nek način dragoceno, da sem si v občutku dala duška in sprejela to. Dragi gledalci, pozdravljeni v novi epizodi AEQ podcasta. Danes bomo šli v ženskost, telesno modrost in notranjo preobrazbo sogovornico Ireno Dvojmoč iz Novega mesta. Irena je univerzitetna diplomirana psihologinja, dolgoletna svetovalka za dojenje, dula in članica gibanja Naravni začetki. Njena osebna in poklicna pot sta globoko prepleteni z raziskovanjem ženskega telesa, cikličnosti in subtilne resnice, ki jo telo nosi tudi takrat, ko glava v to še dvomi. V tej epizodi se bova dotaknila ključnih trenutkov njenega samega lastnega notranjega premika in kako je tudi z AEQ metodo ponovno vzpostavila stik s sabo, svojim telesom, čustvi, odločitvami in globoko ženskostjo. Pa bi bilo najboljše, da za začetek, Irena, poveš kaj več o sebi, da te gledalci spoznajo. Imam 3 odrasle otroke, 27 let, 24 pa 18. Tako da so ravnokar vsi 3 odrasli. Polnoletni. Jaz sem zdaj ostala, če tako rečem, s praznim gnezdom, kar me res izpolnjuje, tudi s ponosom. Hkrati pa sem tudi dejansko v nekem drugem življenjskem obdobju menopavze, česar se bo gotovo še dotaknila. In je to prazno gnezdo zame tudi en tak balzam, da se lahko spet srečam sama s sabo. Tako da drugače pa sem raziskovalka življenja in rada rečem, da me zanimamo ljudje. Se pravi, to že pove moj poklic, ki sem si ga zbrala, in pa dejansko me zanima moja osebnost, kako jaz funkcioniram, želim napredovati v življenju in tudi zato sem bila v programih AEQ in danes tukaj. Kaj si pa skozi svoje delo kot psihologinja opazila, kot recimo, mene zmeraj zanimajo vzorci, ne, kot logično pri AEQ-ju. Kakšni vzorci so
recimo, prevladujoči pri moških in ženskah danes, odraslih? Zdaj, moje delo je takšno, da se ukvarjam s psihodiagnostiko, se pravi na področju medicine dela, prometa in športa, kjer potem ljudi testiramo z osebnostnimi vprašalniki, s testi miselnih sposobnosti, se pravi IQ, po potrebi še z drugimi testi, odvisno od delovnega mesta, in potem imamo pogovor malo bolj v okviru dotičnih življenjskih situacij, kar se tiče službe, kar se tiče privatnega življenja, da dobimo neko sliko o človeku, kako v tem obdobju je in ali je sposoben še naprej opravljati to delo, ali so kakšni zadržki. Tako da prav eni vzorci bi težko govorila, da bi jih pri svojem delu odkrivala, ker nekako ni taka narava mojega dela. Kakšne pa, recimo, so pa osnovne težave, kot take, s katerimi se ljudje srečujejo pri svojem delu ali pa podaljševanju teh izpitov ali dovoljenj? Ja, pogosto so kakšni nesporazumi na delovnih mestih, težave z nadrejenimi v kolektivu, tudi to, da niso slišani kot posamezniki, da so obravnavani kot pač nekdo, ki je prišel na delo od te do te ure, vsi pa si želimo in je pomembno, da smo v prvi vrsti ljudje, tako naši nadrejeni do podrejenih in obratno. Če smo slišani kot posamezniki, potem je dostikrat tudi marsikatero delo lažje opraviti. Tako da to, v privatnem življenju pa predvsem vidim to odtujitev od partnerjev, potem, ko pridejo enkrat otroci, ko gre vsa energija ponavadi ženske v otroka, partner nekako se mi zdi, da noče tekmovati z otrokom za pozornost žene oziroma partnerke in potem se kar ne zavedata, kdaj postane ta cimra ali pa celo pač zelo oddaljena in to pot nazaj najdeti pa je velikokrat ne vidijo in niti mogoče celo upanja nimajo. Ja, da bi sploh, ali pa da je že, kaj jaz tudi vidim, je, da običajno že kar določa, da je prepozno, čeprav sploh ni. Se da pa še marsikaj spremeniti in stvari izboljšati ali pa tudi lahko skoraj dobesedno postaviti na glavo, ne. Ampak ker nekako nimajo več nekega upanja, smisla, volje, želje in dvignejo roke in pač pustijo, da stvari grejo nekam svojo pot, ne. Misliš, da je tukaj tudi kaj zamere? Tako, a veš, da bi, če toliko časa ni, ne vem, partner tega videl, ali me slišal, ali me razumel, tako se mi včasih zdi, da mogoče malo tudi enega takega obupa, toliko sem že probala na nek svoj način, mogoče nekonstruktiven, kot da bi že malo zamere bilo lahko zadaj. Ja, no, mislim, da zamera je en od glavnih vzrokov za to, kar si rekla, odtujenost, ne. Ker da nekom nekaj zameriš, pomeni, da je mogel biti odnos pred tem krivičen, ne, ponižujoč, frustrirajoč, podrejen, izkoriščevalski, travmatičen in podobno. Ker zamera se ne pojavi kar tako, če je nekdo do tebe dober, pošten, da ti pomaga, mu ne bo zameril, ne. Čeprav v praksi pa seveda, če imaš v telesu zamero prej do nekoga drugega, pa imaš to zamero potlačeno, lahko tudi po službeni dolžnosti, ker pač ne smeš se, ne vem, zavedati, da nekom zameriš, čeprav imaš recimo imaš upravičene razloge za to, samo jih nisi smel pokazati in si jih pol potlačil, da pol pa recimo običajno prav takemu, ki je najbolj do tebe fer pa pošten ali pa prijazen, da pol začutiš, da je ta šibek in da ga lahko v bistvu uporabiš, oziroma prvo bi bilo verjetno izkoristiš ali zlorabiš, da na njega daš tisto, kar te bremeni, ne. In se pol do take osebe vedeš na način, kot se je v preteklosti nekdo drug vedel do tebe, ko si bil ti v podobnem naivnem ali pa utopičnem ali pa evforičnem ali pa nedoraslem stanju, ne.
In pa te zamere, ker so v telesu, pa tudi seveda vplivajo na mišičen tonus, pa telo naredijo, v bistvu ločijo telo od zavesti, glede tega, da ne čutiš to zamero v telesu in si lahko v glavi ustvariš, da ne zameriš nobenem nič, ne. Ker večinoma, ko se pogovarjam z strankami, rečejo, jaz nobenem nič ne zamerim, vse razumem, vem, zakaj so bili takšni, vem, da ni šlo drugače. Seveda jih, ne, telesna zamera pa ostane, ne, ker si pretrpel na telesni ravni določene stvari, ki se jih ne da kar tako odmisliti, ne. In zdaj, ko ti to nepredelano, celostno, neurejeno zamero greš v nov odnos, ne, v katerem je pa nekdo, ki se ti odpre, ne, ki hoče biti s tabo, ki hoče ti pomagati, potem pa ta dostikrat postane cilj teh toksičnih čustev, ki so potlačena in rinejo ven, ne, ker sploh, ko si recimo na začetku zaljubljen ali pa si na začetku funkcionalnem partnerskem odnosu, se ob tej osebi sprostiš. In ko se sprostiš, pol iz tebe ven privre tisto, kar je bilo prej potlačeno, ker nisi se mogel sprostiti, ker si bil sam, ali pa si bil pri starših, ali pa si bil zaskrbljen zaradi denarja, zaradi službe, zaradi, ne vem, karkoli že je. In pa pride do tega, ker velikokrat pol razlagam, ker rečejo, vse je bilo tako dobro, pa kar na lepem je prišel, kot da bi ga hudič obsedel ali pa jo obsedel. In je to zelo, zelo zamerim. In pa točno vidiš, kako se je ta zamera, ki je bila prej usmerjena, bi mogla biti usmerjena nazaj v preteklost, v nek odnos iz preteklosti. Pokasira pol en drug. V prihodnosti, ja. In sploh je pa hudo, ko so otroci žrtev ali pa cilj. On se pa še najtežje obrani, ne. In pa seveda tak odnos, recimo starša do njega, pa v otroku ustvari močno zamero, ne, ki jo pa spet ne more izraziti, ker je odvisen od tistega, ki mu zameri, ne. In se cikel spet pol ponovi in tako se ta zamera prenaša med generacijami, dokler pač en tega ne pride na AIQ. Pa recimo tudi na AIQ. Zdaj, AIQ je v bistvu, ja, v glavnem, lahko rekla, da je namenjen glih temu, da se naučiš in postopoma presežeš te medgeneracijske travme in v določeni točki. Jaz to včasih razlagam tako, ko imaš tisto, recimo, valobran, ne, in naredijo tako, da ne postavijo samo zid v morje, ampak še skale navozijo, ne. In pol tiste skale, ki so pred valobranom že ublažijo moč vala, da ne treš so silo v zid, ne. Ker dostikrat pa, ko berem to ali pa gledam kakšne objave, vidim, da si marsikdo to predstavlja, da je ta, ki gre v preseganje ali pa v prekinitev, presekanje teh vplivov iz preteklosti na prihodnost, da postavi ščit in da se od tega ščita te zamere pa travme odbijajo. Samo v bistvu v praksi pa vidim, da dejansko recimo vsaj tisti, ki se učijo AIQ, da se učijo nasipavati pred zid, da se to umiri, da se zmehča, ker teh zamer v bistvu ne moreš presekati, ampak jih moraš počasi preoblikovati v nekaj drugega, ne. Zato so tudi pol zamere tiste, ki izjemno močno vplivajo na partnerski odnos. Tako si vprašala. Ja, kaj pa to, sam sem še pomislila. Se mi zdi, da ženske tokrat si želimo ali pa pričakujemo, da bo partner kar uganil, malo kaj nam je. Tako si želimo, si pokažemo, tako med vrsticami bi mi, pač jaz vem, da sem se skozi življenje, tudi prej že psihoterapijo, ki sem jo obiskovala in pol pri AIQ, začela učiti izraziti in povedati, kaj čutim najprej, začutiti in potem povedati. Da to se mi zdi, da imamo ženske toliko še tle rezerve povedati. Ja, tukaj je zdaj dosti kompleksno stanje, ne. Zdaj, prva stvar, ki je, da je moški
kot celota, če ga gledamo kot celotni sistem, veliko bolj enostaven kot ženska, če jo gledamo kot celotni sistem. Predvsem zato, ker je ženska sposobna ustvariti življenje, ne? Moški ga je pa sposoben ohraniti. Lahko pa seveda tudi vzame. Samo zdaj odvisen čigavo življenje. Ne? Zdaj, če vzame življenje na enem živem bitju, zato da omogoča življenje recimo svojemu otroku ali pa ženi, je to po naravnih zakonih upravičeno dejanje. Pa ne si govorimo o živali ali pa rastlini. Ne? Sem ženska ima pa čist drug level kompleksnosti. Ne? Ker zdaj, če varovati pa ohranjati v primerjavi za ustvarjati je čist nekaj druga. Ne? In zdaj je pol iz tega sledi, da je dejansko ženska tako po strukturi kot po funkciji veliko bolj sposobna čutiti moškega, kot pa je sposoben moški, bom še dodal, čutiti in razumeti moškega, kot je pa moški po svoji strukturi in funkciji sposoben čutiti in razumeti žensko. Kar seveda ne pomeni, da moški ne rab razumeti in čutiti ženske, tako ko se dostikrat hecajo, ne, da noben še ni napisal knjige, kako razumeti žensko, ne, ali pa dostikrat imaš tiste mime, kako je debela knjiga, ki govori vse o moškem, pa kako je debela knjiga, ki govori vse o ženski, ne, in to je čisto v bistvu res. In zdaj tukaj pa spet pridemo do zamere, ne, ali pa do kronične mišične zakrčenosti, ki je sestavni del zamere. Ker pa zamera je po IQ-ju telesno stanje. V telesu zamrznjena čustva, dogodki in gibanje, ki pa seveda potem vpliva na čutenje drugih. In ker drugače čutimo druge, jih pa to drugače razumemo. Ne. Zdaj, če za IQ-ja gledam spet naprej, je osnovni predpogoj za zamero je strah. Morate biti najprej strah in ta strah ne bi aktiviral tvoj simpatičen odziv, ne, boj ali beg, in te rešil iz tega, kar te moti, ovira, ogroža ali omejuje, in na ta način v bistvu preprečiš, da do zamere sploh pride. Ne. Ker zdaj, če tebe nekdo napade, pa se ti primerno odzoveš na napad, pa ni zamere, ampak stvari se porihtajo tako ali drugače, in je vse skupaj urejeno. Ne. Zamera pa vedno pride, ko nekaj ni urejeno, ne. Kar pomeni, da strah ni izpolnil svoje biološke funkcije, ne. Ni šlo v boj ali beg, ali pa si se mogoče boril, pa nisi mogel se zboriti, ali pa si bežal, pa nisi mogel pobegati. To je sploh pri otroku pogosto v primerjavi v odnosu s staršem. Ne. In pol se ta strah spremeni v drugo obliko in lahko rečemo zamera, ne. Kar pa seveda potem močno vpliva na intuicijo, ne, na občutek in potem tudi na intuicijo. In zaradi tega strahu, ki je pri ženskah itak serijsko čustveno stanje, kar je tudi povsem razumljivo, ker morajo biti sposobne ali pa dovolj previdne, da niso tako brez glave kot moški, ne, ker morajo pač varovati sebe in seveda tudi otroke. In previdnost pa strah gre pa z roko v roki. Ne. In pa je ta strah večji, pa je verjetnost pri ženski, da je nemočna pred tistim, česar jo je strah, sploh če recimo je strah moškega, ne, da začne zameriti, ne, in da zameri ali očetu, ali bratu, ali pa možu, lahko tudi sinu, detku, ne, ali pa kjerimkoli drugim moškim. In potem enostavno ne čuti, ne more čutiti moškega objektivno. Ne skozi telo, ki je preveč trdo, ne skozi razumevanje v desni možganski polovici, ker je na delovanje desne možganske polovice najbolj vpliva strah. Ne. Zdaj, če je moškega strah, koga bo razumela? Ne. In pa, ko ga ona ne razume njega, on pa že tako ne more razumeti nje, ne. Pa pride do kroničnega nerazumevanja med njima, kar pa seveda na partnerski odnos vpliva zelo, recimo temu, entropično. Ja, zdaj sem se spomnila na eno temo, o kateri sva rekla, da sva pogovarjala sicer bolj na koncu, pa bi jo sam... Kar izvoli. Kje pa vidiš mogoče to, vem, da ni isto, ampak lahko pa je en doprinos k tem
ko ženska razume žensko. To je eno moje večjih poslanstev in tudi nekih, da rečem, življenjskih strasti. Razumeti žensko, se pravi najprej samo sebe kot žensko in potem tudi ženske med seboj drugo lažje razumemo. In se mi zdi, da je lahko tukaj, bi lahko bil en tak lepo sodelovanje ali pa vstop mogoče v to, kaj čutiš, da si lahko tudi mi med sabo gotovo nekaj damo, kar si moški pa ženska ne morata. Seveda, če sta v partnerstvu, si pa morata. Tako, se ti zdi to koristno, da bi ženska ženski kot neko sestrstvo lahko marsikaj koristnega tudi dale? Nedvoumno. Sam spet pridemo do istega problema, ko prej pri odnosu med moškim pa žensko, ne. S tem, da je tukaj še večji, zaradi tega, ker je žensko težje razumeti kot moškega. In če ima ženska težavo razumeti že moškega, ki je recimo bolj enostaven sistem, je pa razumeti drugo žensko še veliko bolj zahtevno. To je podobno, kot če bi rekel, ne razumem matematiko v osnovni šoli, zdaj pa bi mogel razumeti matematiko v srednji šoli, ne. Sam se mi zdi, da eno je razumeti iz leve možganske hemisfere ali pa iz desne. Seveda, to sem dal kot primer. Jaz pa kot primer, kako zdajle to zaznavam, ali ko jaz zaznavam drugo žensko, ker tudi sem bila svetovalka za dojenje, spremljevalka pri porodih in ravno to čutenje, najprej sem seveda morala iti skozi lasen proces in potem kako čutiti drugo žensko in ji omogočiti boljšo porodno izkušnjo, boljšo tudi stik samo s sabo in v obdobju velike ranljivosti, mogoče najbolj ekstremne med porodom, se za njo res zgodijo ene take pomembne, lahko odločujoče zadeve. Zdaj pač, v glavnem, ali v smislu ranjenosti, tudi velikokrat se odločijo za spremljevalko pri porodi ženske, ki so imele zelo, zelo težko, travmatično prvo porodno izkušnjo in jo lahko z drugo tudi do velike mere, če rečem, prepišejo, oziroma da v tej pač med rojevanjem lahko zelo velik stik s telesom dobijo in samozavest in počutje v sebi kot ženski jih lahko zelo navdihne za naprej v življenju. Ja, seveda. Zdaj, tisti prej je bil odgovor splošen. Zdaj, še ena stvar, ne bi poudaril, da sprašuješ to moškega. To je že prvi hendikep. In po eni strani imam to srečo v nesreči, da sem bil kot otrok prisiljen zelo dobro pogruntati lastno mamo ali pa jo prečitati ali pa vnaprej razumeti, kaj ona hoče od mene. In mislim, to je moje mnenje, da imam zaradi tega, zaradi v bistvu travme, bolj močno sposobnost, da razumem žensko na nekem nivoju, ki je malo nad povprečjem običajnega moškega. Dobro, to, kar delam, mi to samo še povečuje, ne? Ampak jaz tukaj še zmeraj nastopam izključno iz teorije, ker jaz logično ne morem, ker nimam maternice, ne morem niti imeti teh intuicije na taki ravni, kot jo ima kjerkoli ženska, ne. Še zmeraj mislim, da splošno, če gledamo na vsa področja ali pa splošno razumevanje ene ženske do druge generalno, je še zmeraj vpliva na to, koliko je trda, koliko ima zakrčeno, kako ima senzorno motorno amnezijo in seveda s tem povezano tudi, kako ima čustveno zrelost. Seveda to, kar si bo zdaj razlagala, govorimo pa o določenih specifičnih področjih ženskega življenja, ne generalno vse, ampak samo, to je pa čisto nekaj druga, ne, ker seveda se lahko pa določene, če spet matematiko, pa to ni primerjava, ne, če pa v bistvu matematika je bolj iz desne, kot iz leve. V levi je bolj enostavna matematika doma, če greš pa na tisto bolj razvito matematiko, ti se pa pol več ne računa, ampak se jo vidi. V bistvu je podoben, kot da slikaš nekaj ali pa ustvarjaš glasbo, je dosti podobno. Ampak, če grem nazaj na matematiko, se lahko nekdo, ki obvlada recimo osnovnošolsko matematiko, tudi določene
določena področja srednješolske matematike nauči, pa jih razume. Sam, če bi mu pa rekel, zdaj pa moraš vso srednješolsko matematiko znati, bi pa bilo za njega prehudo, ne. In seveda je pa tudi to, ne, da ko je ženska v stiski, ne, takrat se tudi njeno delovanje zelo poenostavi, ker jo strah ohromi. Zdaj, ko ti nek sistem, ki je zelo kompleksen, ne, kot je ženski, ohromi s strahom, postane ženska veliko bolj enostavna in obvladljiva, kar je tudi po moji oceni eno od razlogov, zakaj moški ustrahujejo ženske, zaradi tega, da jih lahko sploh handlajo. In to je dostikrat ali na področju cele kulture, ki imajo ženske v nekem zelo ozkem, recimo ujetništvu tudi, ne. Ali pa to je interno na področju, recimo ali v službah ali pa v družini, ne. In pol, kaj se zgodi, ko se ženska sprosti in se počuti varno, ne, takrat postane izjemno kreativna in to je pol za moškega zelo naporno, ker moški smo pa kot bitja birokratski, predvidljivi in ponavljajoči se, ne, in nas je zelo strah ženske kreativnosti, ker se vsakih par minut spremeni njeno razpoloženje, misli, prihaja do milijona idej. In zdaj, ko ženska dobi veliko idej, to za moškega pomeni avtomatsko stres, ker pol, ko bo ona določila, da je neka ideja dobra, to pomeni v naslednjem koraku, da bomo mi to idejo mogli iti v izvedbo. In pol bomo bili presojeni, ali smo jo naredili prav ali ne, ali smo jo takoj naredili ali ne. In to je pol kriza. In pol seveda je, če tako razmišljam iz tega vidika, je veliko bolj enostavno žensko dol pobiti, oziroma jo ustaviti, ji vzeti tisto sproščenost pa kreativnost, in potem imaš mir, ne. Sam je pa spet ena caka, ne, če gremo gledati z vidika možganov, je pa problem ta, da ko desno možgansko polovico preveč odpreš, prav, da ni zaščitena, da ni v ograji neki ali pa v nekem varnem prostoru, potem jo postane strah. Se pravi, dejansko bi lahko rekli, da ima desna možganska polovica serijski strah pred odprtimi prostori. In se tam, čeprav se po eni strani počuti svobodno, pa kak je fino, po drugi strani začne pa noter stiskati, ker je osnovna funkcija desne možganske polovice opozarjanje pred nevarnostjo, ne. Zdaj, bolj ko si na odprtem, bolj ko si izpostavljen, težje preprečeš neko nevarnost, ker lahko pride iznenada, iz različnih koncev. In tukaj je pa ta paradoks, da je treba poskrbeti za tako okolje, da je in varovano in odprto, dovolj odprto. In tukaj je pa tudi pri ženskah dostikrat problem, ker ne znajo same pri sebi določiti, kje imajo trenutne meje. In pa grejo preko njih in pa seveda se jim tudi psiha ali pa vedenje, notranja stanja pride v konflikt, pa dvigne mišične napetosti, dvigne pritisk in pa seveda to vse negativno vpliva na njeno ženskost in pa se začne vesti vedno bolj po moško, kar bo pa spet pripelje do... Moškemu tudi ni več to všeč. Ne, niti približno. Tako da sestrstvo, jaz mislim, da je nujno potrebno in da brez tega ženske po moje niti ne morejo priti nekam višji. Sam je seveda tukaj pa glih to, da se tudi vsi vemo, kjer spol je bolj zamerljiv, ne. Ženski ali moški, ne. In zdaj, ker je ženski spol bolj zamerljiv, ker je spet logična posledica, ker je bolj prestrašen noter v sebi, je to pol dobiti sestrstvo med ženskami, ki bo dolgoročno, ne, zelo težko oziroma izjemno težko doseči. Predvsem zaradi tega, če grem na kemijo ali pa na hormone, ne, nevrotransmiterje, ženska manjka vazopresin v sebi in vazopresin je pa tista kemična spojina, ki poveže tebe z nekom drugim v uporabno sodelovanje, bratovščino ali pa sestrstvo, ne. Ker ženske imate pa oksitocin, ne, in oksitocin se pa izloča samo, ko je problem rešen.
ne pa, ko se problem rešuje. Ne? Ker če gledamo, pa se ljudje najbolj med sabo povežejo kdaj, ko skupaj rešujejo problem in takrat se pa izloča vazopresin. In zdaj, ker pa ženska vazopresina ni, oziroma ga je dosti manj, se one tudi težje med sabo povežejo, ko rešujejo problem, ampak se običajno med reševanjem problema, ki so vedno bolj živčne, pa napete, še posebej skregajo. In pa niti ne pridejo do tega, da bi bil problem rešen, da bi bila začutila oksitocin. Ne? Pa so to glih dobra področja, pač obdobje nosečnosti, ko pride nek problem, zdaj sem noseča, tega ne poznam, potem porod, zdaj me je strah oziroma nekaj me čaka in potem dojenje. In spet, v bistvu so to vsa področja, kjer nekako se pričakuje, da je lahko problema. Ne? Ja, in takrat tudi ženska zaradi strahu pa pritiska, ne, pa negotovosti se poenostavi delovanje. Sprav, ko bi rekli, da je profesor, ne vem, ki drugače poučuje srednješolsko matematiko, se spravil poučevati pa osnovnošolsko, ne, in ga lažje pol razumeš, kot sploh, če nastopa z vidika ženske, ko dostikrat pa, recimo, ko delam določene ženske, imajo tako kompleksna in kreativna življenja, ampak to pa govorim že o negativni kreativnosti, da je že preveč sprememb, ne, da se, ko razlagajo sebi, je tako, ko bi poslušal visokošolskega profesorja za matematiko, ne, in ko poskušaš razumeti, kva ti razlaga, ne, moraš jo kar upočasniti, pa dati veliko podvprašanj, da povežeš, kaj v bistvu se vse dogaja z njo, da ji pol daš neko drugo perspektivo, kakšni so mogoče razlogi za to, ne. A se ti zdi, da ženska, ki je tudi zelo, zelo kreativna, da je tudi to lahko en, kaj bom rekla, over ekspanzija? Ja, seveda, ker vsaka stvar, ki je v preveč, je škodljiva. Če si preveč kroničen, je škodljivo. Če si preveč kreativen, to pomeni, da si preveč spremenljiv, ne, je škodljivo. In v bistvu glih vseh teh naših življenjskih sistemov je, da skozi iščejo in poskušajo vzpostaviti homeostazo, se pravi neko ravnovesje med kroničnim pa med kreativnim. S tem, da ko gledaš bolj v detajle, vidiš, da je veliko bolj pomembno za telo, da je primarno kronično, pa z dodatkom kreativnosti, kot pa da je obratno, da je pa kreativno z dodatkom kroničnosti. Ne. Tako da ja, je to zelo, zelo, zelo pomembno. No, zdaj sem pomislila, sam tako čist za hipec, da sem malo podobno reagirala kot v službi, ko te sprašujem, ja, kar vidim, mi je zelo čakam, da boš nehala. Zdaj bo izpadel, kot da sem jaz sprašal. Tako, sem kar, v glavnem. No, tem rečemo pravi, ko je nezavedna kompetentnost. Imaš stvari noter in te pa kar odpeljejo v tisto. Sem rekla, bova sodelovala, tako mi je lepo, kaj pogovor, no lepo. Tako da kako pa sama dojemaš sestrstvo, pa zakaj ti bi lahko rekla, da ti nadpovprečno veliko pomeni ta del tvojega življenja in če sedaj razmišljala, zakaj glih to je povezano z mamo, mogoče kaj ali kaj takega? Ja, bi rekla, da sem imela en tak res velik blagoslov, ko sem se rodila kot deklica, ker so me bili zelo veseli kot deklica. Kolikor se mi je veliko težkih življenjskih okoliščin zgodil, je to res nekaj lepega. Mama je že pač prej je že rodila prvorojenca sina, potem sem bila z deklica in so ji napovedovali z oblike trebuha, ne vem kakih vračarskih zadev, pred dobrimi 50 leti, da bo še en fantek. In ko sem se rodila, je rekla, da se je tako smejala. V glavnem, to je res ena lepa dobrodošlica. In tudi dejansko lahko rečem, sem res srečna, da sem ženska. In žal nisem skozi obdobje odraščanja čist nič zvedela od svoje matere, niti o menstruaciji, o spolnosti, tudi v šoli ni bilo govora takrat o tem, tako da mi je bilo to pa zdaj začetek spoznavanja ženskosti po neki lastni poti
Tudi dosti zahtevna je bila, bova videla, če se bo pol kaj vrnila konkretno, če grem zdaj, kako je do sestrstva prišlo. Ko sem bila prvič noseča, sem tako doživela nosečnost tudi psihično in duhovno, neko enost z vsemi ženskami sveta, z Indijanko, s Ciganko, da ne rečem, tudi pol pri porodu, kravo, mravljo, tako neko enost z vsem ženskim svetom, s to reprodukcijo in prinašanja novega življenja. Res močno. In me je to zaznamovalo, pravim, ni se rodil samo prvorojenec, ampak tudi jaz kot ženska. Tako dejansko v psihi in neki celostnosti. In potem drugi porod je bil takšen, da sem rodila naravno, na pručki, tako bi rekla, da mi je skoraj žal, da še sama nisem prestregla dojenčka, ker sem rodila sama, babica je čepela malo stran in se smejala. In samo prestregla dojenčka. Tretjič sem pa rodila doma. Sem pa zelo močno čutila ta mir v sebi, vse je bilo v redu, že pri prvih 2 porodih. Imela sem babico, dobro pripravo in pa ta močen stik s sabo, ker če bi mi za pikico rekel nek notranji občutek, pejdi v porodnišnico, smo imeli vse tudi na to pripravljeno. Tako da to, ko so napisali, ne vem kako zdaj na napotnico, ko je ženska v določenem mesecu nosečnosti za sprejem v porodnišnico, da je to bolezen, namen sprejema bolezen, to mi je dalo dosti misliti. Kdaj pa sem bolj v svoji osnovni naravi, kdaj sem bolj zdrava, kot takrat, ko dobim menstruacijo. Jaz sem se vsake menstruacije razveselila, čeprav to težko kdorkoli razume. In ustvarjena sem za roditi. In v moji zavesti je bilo, ne more iti nič narobe. Vse zato sem ustvarjena. Če sem za kaj ustvarjena, sem za dojiti pa roditi pa dojiti. Čeprav ni tako enostaven, tudi pri meni pri prvem porodu ni bilo, ampak ta neka veličastnost ob tem in potem tudi te moje sposobnosti komunikacije, sodelovanja in tudi sem videla, da me rade poslušajo ženske. So me tudi klicale potem, ko sem bila pri naravnih začetkih, da sem delila z njimi svojo izkušnjo. Ni bilo še medijev, to se ni poznalo. Mislim, ni še o tem govorili, to je nazaj, kakor sem rekla, 27 let. Smo pa po telefonu, tiste, ki so prišli v kontakt z naravnimi začetki, so jim dali mojo telefonsko in sem rekla, meni je to pomagalo. In to je nek del sestrstva. In to še zdaj? Zdaj, če dali več tega. Tako da zdaj so tudi spremljevalka pri porodih, dula se reče. Je to veliko teh možnosti, veliko je v medijih, mogoče že preveč, tako kot za vsako stvar vidimo pol. Ja, gre po ciklu, ne? Ja, ali pa že preveč te izbire, že preveč kompliciran. No, porod je tako enostavno v resnici in tudi to pa midva veva. Bolj je ženska umirjena, bolj se počuti varno, bolj bo tudi porod potekel. Ja, to je danes velik problem, ker se ne. To je lahko naloga dule, ali pa tudi mame, prijateljice, da je zraven, tudi če je bodoči očka nekako vznemirjen, pa ne ve, kaj bi, kako bi. On je lahko ob njej, on jo lahko pač karkoli ljubeznivega do nje, bo pa dula poskrbela, da bo komunicirala z zdravnikom, da bo njemu povedala, kaj narediti, kaj ona rabi, kaj jo dobro pozna že od prejšnjih srečanj in tako, no. Kako se bo ti počutiš, ko si na takem dogodku zraven kot dula? Počaščena. Da sem povabljena v ta tako najbolj osnovno biološki, pa hkrati tako sveti dogodek, da omogočiš enemu novemu življenju, da ima lepšo dobrodošlico na ta svet, zaradi tega, ker sem jaz tam, oziroma ta ženska v tej svoji
veličastnosti rojevanja, da ima boljšo izkušnjo s tem, ker sem jaz tam, to je res veličastno. In tudi je bil primer, ker sem bila jaz prva oseba, ki je novorojenček videl. So jo dali stran od mamice, ker so morali mamico nekaj zašiti in mamica je imela že s prvim porodom težave in je bil novorojenček nekaj bilo narobe. In sem jaz bila s tistim dojenčkom, mamica je gledala mene, jaz se ji smejim, kako je čudovita deklica in sem bila jaz posrednik med tem dojenčkom in njo. In tudi pol, ko sem jih obiskala čez par tednov, je rekla mamica, ko te pozna, da se do nikogar tako ni tako sprostila v naročju, kakor se je pri meni. Ja, to je zelo tak močno stanje, ne? Ja. Kako pogosto pa sodeluješ pri porodih? To sem pred leti sodelovala. V bistvu takrat, ko sem bila še, ko sem bila poročena, potem, ko sem ostala sama s 3 otroki, pa tega nisem mogla več. To je zelo zahtevno, ker si na voljo, ne veš, kdaj boš mogel iti, tako da so krasne dule zdaj naprej. Jaz pa, tako bom rekla, tudi bom videla, kaj me čaka zdaj v tem obdobju, ki je pred mano. Ja, si sem na začetku rekla, da zdaj se ti odpira. Ja. Da je praznina, ne? Ja, plodna praznina je en lep izraz. In sem tako odprta za to, kar mi bo življenje nekako prineslo. Ja. Moče bi lahko rekla lepš, da ne da je praznina, ampak da ima zdaj prazno gredo. Lepo. Da je glih tak čas, ko se... Ja, še v naravi. Ko se sedi in zdaj imaš spet možnost, sprav, lahko tako rečeva si en pridelek, ki je bil zdaj obran, ne? Sprav so otroci zdaj samostojni. Zdaj imaš pa vse odprto, da lahko zaseješ kaj novega ali pa spet poseješ kaj podobnega, pač ne, v takem primeru, tudi kot dula, ne. To, ali pa mogoče kot dula, v narekovaj ženskam, na spet veličastnem prehodu iz rodnega obdobja v novo obdobje, ki pa pride, ki je res polno izzivov z vidika, kako nam je nepoznano, kako malo se govori o tem. Vključno z menoj nisem vedela, kaj se mi dogaja v obdobju perimenopavze. In mogoče je pa tudi to lahko eno lepo področje za ženske. Tako da je veliko prostora. Ja, vedno. Se tudi v AIQ podcastih smo zdaj že kar veliko govorili o menopavzi, pa vsem, kar gre, kar se dogaja pred in po njej, ne? Pred, med in po njej, ne? Kako pa ti doživljaš svoj proces? Zdaj že super. Kak je pa bilo? No, seveda te glih fino, ker imaš veliko gledalk ali pa poslušalk, šele vstopajo v začetek tistega, kar si zdaj ti že pustila za sabo. In je fino vprašati nekoga, ki je šel čez to, kak je bilo in kaj si se naučila oziroma kak nasvet bi lahko dala tistim, ki grejo za tabo, da jim bo lažje. Ja, zelo dragoceno prvi nasvet je, začnite spremljati te vsebine, ker res fino, da se zdaj te pobude na več koncih začenjajo. In pogovarjate se s svojimi mamami, tudi o tem obdobju. Meni je bilo dragoceno, sicer sem se potem za nazaj in je dostikrat lahko podobno, tako ko je mama šla skozi ta proces, tudi potem pri hčerki. Ene spremembe so se mi začele dogajati, ker sem jaz zdaj pol za nazaj videla, da so že z naslova bile perimenopavze, kakor je recimo težave s spominom, raztresenost, ki me je začel dejansko skrbeti, to so kakšni začetki demence ali kaj takšnega, ker nisem poznala sebe, ker imam drugače oster odličen spomin in
Tudi je bil un film, nima nek Alice v naslovu, ki je eni znanstvenici, ki je potem za Alzheimerjem zbolela. Glih takrat je bil ta film. Jaz sem kar skupaj lezla tam v kinu, če gre pri meni kaj v to smer. In če bi jaz vedela takrat, da je to lahko del tega, ker sem bila že čez 40 let stara, bi mi bilo dosti lažje. Potem sem tudi utrujenosti ogromno zaznala. Zdaj pa tle spet, kaj je izgorelost, kaj je utrujenost. V bistvu šlo je tako daleč, da sem potem pač obležala in dobila zdravila z naslova, kot dajo pri izgorelem moškem ali pri 20 let stari osebi, antidepresiv, pomirjevalo, uspavalo, ki bi mogoče, če bi nekdo povezal tudi s tem obdobjem, saj delno, lahko naslovili tudi mogoče hormonsko sliko ali to obdobje z vsem tako kompleksno. In kako razumeti to stanje ali te simptome in kako pristopiti k temu. Tak razdražljivost, tako sem brala eno krasno knjigo, Žensko telo, ženska modrost. To je bilo res dobro, da mi je dala sodelavka za prebrati, 10 let starejša, pa je bilo dosti, da sem kakšno četrtino prebrala, ker mi je dal tiste osnovne informacije, kako pride že prej do teh sprememb in kako lahko primerjavo naredimo z očali. Ko smo v obdobju rodnosti, nam da estrogen nekako, v narekovajih, rožnata očala, da mi to vidimo vse nekako ljubko in lepo in da dobimo to energijo, da vse to zmoremo in še več, da potem pa, ko estrogen upada, tudi ta očala grejo dol in potem vidimo stvari realno. Tako podoben mogoče, kakor ko je PMS, ko ga žal zdaj čist prevečkrat mu damo kar etiketo, PMS, to je takrat, ampak PMS nikoli z nule ne nastane, vedno so tisto, kar se takrat pokaže, je vredno, da se naslovi. Mogoče tudi potem lahko, ko so očala malo že gor, pa se vse en kdaj. Da potem v perimenopavzi pa lahko ne se ustrašiti, ampak tako da si skozi v PMS-u. In je to čudovito obdobje, ko pogledaš stvari, takle imamo. In kakor se bomo prajku večkrat rekli, resnica boli, ampak resnica osvobaja. In je zato to obdobje meni zelo dragoceno bilo, ker sem zelo tak človek iskrenosti in resnice in poglejmo, če je, poglejmo to. Tako da je pol še pa ta en dejavnik zelo zahteven, ker smo v tem sendviču med otroki, ki so v puberteti in imamo velik izziv, in starši svojimi, ki se starajo. To je pa pol res še dodaten izziv. In tukaj, zdaj pa spet lahko preskočiva, ali se bo pa vrnila, je bil pa zelo dragocen pač tvoj program lanski, ki sem se ga udeležila, ki je bil o odnosu starši, otrok starši, oziroma jaz kot otrok do svojih staršev, ali jaz kot odrasel otrok. Odrasel otrok do staršev. Je bilo v pravem trenutku, in tudi sem dosti boljše odločitve sprejemala, reakcije imela, tudi potem mi je bilo res koristno, da sem v bistvu odrasla na obe strani lahko bolj mirno in bolj konstruktivno funkcionirala. Veseli, da ti je pomagalo. Ja, hvala, res hvala. Kako pa povezuješ izgorelost pa predmenopavzo? To malo težko rečem pri sebi, ker jaz sem že od nekdaj zelo močna. Tudi v družini se mi zdi, tako ko zdaj razmišljam, da so bili vsi ostali družinski člani bolj umirjeni, bolj pasivni, bolj tudi rigidni, in da sem jaz bila tista najbolj kreativna energija v družini, najmlajša, in da sem nekako na veliko področjih vlekla voz in razvila v sebi to, kar bi pa lahko imenovala kar vulkan.
In sem imela tudi eno tako mentaliteto ekstremnega športnika, mi je pomagal ta izraz najdeti, ker tudi nisem čutila utrujenosti, nisem čutila bolečine. In sem se začela potem, ker sem že videla, z katerega naslova to prihaja, bati svoje moči. Kot ženska še dodatno mogoče, zato ker imam tudi te kreativne moči, te ekspanzije, tega, ne vem, ne znam sploh zdajle, kaj vse bi lahko naštela, pa nobene struge, ker nisem bila v partnerstvu. In sem mogla tudi ta moški princip kar redno živeti, še bolj kot ženskega, da so otroci preživeli. Si drugače opisala tisto, kar sem prej razlagal, da mora se desna možganska samo omejiti. Ker začne pride do tega strahu pred odprtim prostorom. Ker imaš iz tokih koncev si lahko napaden, ali pa prizadet, ali pa ujet, da potem pride do pretiranega delovanja premočnih čustev in to, kar si zdaj razlagala, je v bistvu točno to. Zdaj pa ženska sama sebe zelo težko omeji. In jaz, ko proučujem te stvari, dostikrat skozi AIQ, ko to gledam, dobivam tak občutek, da so tudi v preteklosti ženske skoraj na nek način zahtevale od moških, da so postavili meje, da so se počutile manj izpostavljene. Seveda je pa težko najdeti glih pravo mejo. In pa dostikrat so, ko pa moški, ki delamo pa po levi možganski polovici, ki dela po pozitivni povratni zanki. Jaz smo videli, če malo omejimo ženske, je boljš, torej če jih še bolj omejimo, je še boljš. In pa hitro pridemo v preveliko omejenost, ki je bila seveda prisotna v zadnjih kar več stoletjih, ali pa mogoče tudi tisočletjih, težko zdaj rečem. Pa seveda v določeni točki je prišlo do takega razvoja tehnologije, da se je pa vse skupaj to nihalo obrnilo v nasprotno smer. In smo zdaj šli v preveč, če gledamo, kaj se dogaja. Imamo zdaj v svetu take ekstreme, da so ene družbe za ženske izjemno zahtevne, pa so izjemno omejene. Določene druge so pa take, da so zelo odprte in da v bistvu ni nobenih omejitev. Kaj se pa, ko gledaš to, ugotavlja, da bolj, ko je recimo družba taka, da imajo ženske vse možnosti, bolj po nekem določenem obdobju, ko poskusijo te možnosti uporabiti, se začnejo vračati v tisto neko sredino, da je ta omejitev. In to, ko si opisovala, ta vulkan, to je dobesedno ta ženska kreativnost, ki lahko rodi karkoli hoče. Sam moraš pa vedno v vsakem ekstremu dati nasprotje. Zato, da ta ekstrem premakneš bolj v sredino, kjer je pa dejansko postane uporabno. Ker karkoli gre preveč proti robu, zgublja učinkovitost, ker učinkovitost je najvišja na sredini. In tudi recimo, katerikoli sistem, ko projektiraš ali pa ustvarjaš, ga nastavitve tako daš, da so glih na sred in tam je najbolj učinkovit. Sicer lahko gre tudi v en ali pa v drug ekstrem, tam ni dobro biti dlje časa, ker se potem sistem podre. In zdaj je tudi ta sposobnost umeti, ko si sama rekla, ker ni partnerja. Ampak je pa problem pri partnerski zvezi, ali dovolj zaupati en drugem. Ker zdaj moški mora dovolj zaupati ženski, da se jo upa omejiti, pa da zna prebrati njena ženska navodila, kje naj to omejitev postavi, ki je pa moškem izjemno težko prebrati, ker ne razume ženskega jezika, ali pa ga razume tako 100 besed, mogoče, od par tisočih besed. Zato je pa dostikrat ženska zgubila živce, ker misli, da mu razloži, da ona razume, kaj mu hoče povedati, on jo pa gleda kot tele, vrata, pa mu ni nič jasno. In pol, ko ima pa ženska že po naravi bolj hitra čustva, sprav bolj močno čustveno nihanje, pa se razjezi,
ali pa je užaljena, ali pa razočarana, ali pa ogorčena, ali pa nekaj, in pa moški, ki vidi to jezo, ne, ali pa to nezadovoljstvo. Ja, ali se pa zapre. Se pa zmrzne, in ker ne mara tega občutka, pa se pa umakne. Ne. In pa kar na lepem začne, ne vem, hoditi na lov, ribe loviti, kolesariti vsak dan, v službi dlje ostaja. In pa ženska gleda, kje je dec, ne. Kam je šel, zakaj ga ni, ne, kaj je z mano narobe, ne. In pa pride do teh nesporazumov in neprimerne komunikacije, in pa seveda on ne more omejiti, ali pa jo omeji neustrezno, ali preveč, ne, pa jo ujame in jo lahko bi rekli, jo ugasne ali pa paralizira, ali pa pač pusti. Ne bom se jaz z njo. Ja, bom se s tabo ukvarjal, se dosti stara, pa se rihtaj, ne. In pa plus vse te obremenitve, ki si jih prej naštevala, od starajočih se staršev do odraščajočih se otrok, ne. Pa lastne kreativne zamisli, ki jih vsaka ženska ima, pa bi jih rada ustvarila, ne. In pa pride do too much, ne. In pa pride do takih stvari, kot je recimo izgorelost. To je samo ena od oblik, kako žensko telo žensko ustavi, da se ta vulkan neha bruhati. Ja. Ne. In mislim, da je tudi pol to, kar si ful lepo to povedala, ta del okrog, da ni bilo dovolj vpliva, da bi ta vulkan, da bi lava iz vulkana tekla ven, ne pa bruhala, ker ti si pa pol uporabna, ne. Ja, pa še tako je, da ti takrat, ko si v takem funkcioniranju, dosti ploskajo, oziroma tako, ne. V službi si ful pride, navajen si funkcionira, zdaj sem šla že kar v te besede in energijo, ne. Narediš hitro, narediš dobro, si učinkovit, če doma vse to zmoreš, boš še tam, zak, in bravo, lepo, kako ono zmore, in tako, pa grem še laufat, pa na triatlon, pa še na 4-2000 v enem dnevu. Tako, no, ja, no, lej, če ti si malo rekel, ne, tako, mislim, hoče sam reči, kako, ja, to je vulkan, ki pa se zdaj učim, ali pa s psihoterapijo, ajkujem in da dajmo kaj pogreti, pa dobrega skuhati, ne skurci. Ja, sej, še tudi pri kuhanju, ne, če imaš pa veliki ogenj, no pa dobro, ne, če imaš pri majhnega, bo pa srovo, moraš spet najdeti. Ni tako enostavno, ko se sliši. Nič ni tako enostavno, ko se sliši. Kje si pa sploh prvič slišala za AEQ? Prvič sem slišala, ko sem poslušala Ideja podcast. Prklemno. Zelo rada poslušam ta podcast in tam je bilo spet v eni metodi, pa neki od mnogih, ker sem jih jaz vse v narekovajih že slišala in sprobala in prebrala od njih. Ampak tam jaz pomivam posodo, kot dostikrat, ko poslušam podcaste ali pač perilo zlagam. In neka kinetična energija, pa potencialna energija, pa Newtonovi zakoni. Dolgočasno, ne? Come on. Mislim, pa kako, tako se mi zdelo, kaj ene frnikole, ki se tam raztresajo po eni površini, kar neki. In nisem do konca poslušala. Pa mislim, da je bil še en podcast, ti sem kar preskočila. 3 so bili. Sklavno sem imel 3, ja. In sem rekla, pač to ni zame. Je pa to, da sem slišala, da sem imela v spominu, je res lepo ime. Kratica. Potem je pa ena od mojih hčerk bila v eni vzgojno-izobraževalni inštituciji, kjer je bil tudi Jan Dobnikar, ki je zdaj AEQ učitelj, in mi je enkrat omenil, vprašal, če poznam ta pristop in da se mu zdi, da bi lahko bil koristen v kontekstu pač določenih težav, ki jih je imela moja hči in seveda cel družinski sistem, ne. Pa mu rečem, pa kako AEQ, jaz sem to malo slišala, to res ni zame, ampak glede na to, da je to rekel Jan, ki ga res spoštujem, ki je
da rečem, dobra oseba in sem takoj rekla, če pa Jan to rekel, bom pa jaz malo bolj nekako pomislila, da bi mogoče da niči za odmet mogoče, to druga šansa je še malo trajala. V glavnem je bilo potem pa zanimivo, ko je pa sem spoznala enega moškega, ki sva tudi nekako bila par mesecev neki poskusu partnerske zveze. On je pa imel hude bolečine in nek sum na fibromialgijo. Moški, res? Moški. To je dosti redko. In eno prvih vprašanj, ko sva se spoznavala, je bilo, pa kaj slišal, pa še zvedel, kaj sem po poklicu, je, če poznam to bolezen. In malo sem vedela o njej in sem začela malo googlati in pride ven IQ. In jaz, pa ni bilo veliko zadetkov in to. In grem jaz poslušati tisti YouTube posnetek, pa tisti poslušam. Spet neka kinetična, pa potencialna, ne? Ampak lej. Katastrofa. Ne, ampak sem rekla, težko razumem, da bi to bilo temu človeku blizu, je pa res, da se še nisva dolgo poznala in pošljem njemu link do tega posnetka. In on reče, to je mene opisal. Tako da je bilo to pač tisto, ko sem spet tako bolj prisluhnila in začela pol kar te Q&A poslušati in podcaste in tako naprej. Pa zelo me je nagovoril intervju z Janijem Brajkovičem, ekstremni športnik. Zdaj to je sosed skoraj, ne? Zdaj, ja, nekaj se bliselim. V glavnem, ko je bila beseda amnezija in ne čutiti sebe in pregaziti svoje občutke, jaz sem tudi rekla, tole je pa še kako zame. Ne čutim sebe, ne vem, kdaj je dost. Zmerila še malo. Do tega, da sem skupaj padla pri malem maratonu 500 metrov pred ciljem, do tega, da sem si zlomila eno koščico v stopalu, pa sem kar še naprej nekaj hodila in to v glavnem sem začela jaz to, če rečem, konzumirati te vsebine. In potem sem pa se odločila, da bi šla v program. Potem je bilo pa tako, da na zaključku hčerinega šolanja sva se tudi še z Janom pogovarjala, že malo več o IQ-ju. In je rekel, če me karkoli zanimalo, da ga kadarkoli lahko vprašam. In ko sem jaz že bila na tej poti spoznavanja preko fibromialgije pa teh intervjujev, vidim na Facebooku, da je Jan opravil prvo stopnjo učiteljsko in jaz se razveselim, mu čestitam in sem tudi rekla, da bi ga malo vprašala zdaj, ker sem že malo bolj v tem. In se je pa začel. In on meni prav, pri Alešu so najboljši programi. Tako je rekel, pač takrat, ko je on začenjal način, kako je to bilo, je rekel, da je vse programe pri tebi naredil. Jaz sem se že pri Janiju zanimala za program, sem že kar bila na tem, sem ga že spraševala o podrobnostih, kako se priključim. In sem rekla, nič, bom pa šla kar direkt k tebi na program. Sem bila pa takrat v zelo hudi finančni stiski. In sem pa razmišljala, kako bi zdaj jaz na ta program prišla, se je pa glih začela serija spet teh 4 programov za dvig čustvene zrelosti februarja lansko leto. In sem rekla, bom jaz pisala Alešu. In sem malo pisala, ne toliko malo, no, pač malo, da si lahko en kontekst dobil in dala en predlog tebi. Pričakovala sem, da bom čez 2 meseca dobila nek denar in sem predlagala, a lahko jaz pač prvo še ne plačam, pa grem v 2., 3., 4. program, pa mogoče mi ga daš gratis, en predlog, ali da po končanem 4. plačam 1. Sem jaz delčeno vprašam, ne vem, in sem ponosna. Tako, in dati neke, da rečem, opcije, ki jih jaz vidim. In si mi tako zelo lepo odgovoril in tudi napisal, da
bi zelo priporočil, glede na vse opisano, da začnem najprej pri učitelju prve stopnje, druge, tretje. Tudi tako lepo, da bi se moja Pandorina skrinjica prehitro odprla in da bi s tem tudi izgubila lahko upanje in še eno tako lepo besedo. Tako, res. Možnost. Ja, nekako. Ja, kaj doskrat se zgodi, da grejo prehiter, preveč. Spet leva možganska hoče, desna išče rešitev, leva jo najde in pa zbezla noter v njo. Pa pride pa do prevelikega odpora in pa se umakneš. Takrat, ko je bilo najmanj treba. Ja, samo meni je bilo to kar težko slišati. Jaz sem bila že toliko časa se ukvarjam z osebnostno rastjo, pa na terapiji sem bila. Tako, ampak sem zalotila in to misel in hkrati, da ti popolnoma zaupam. Vse zato grem k tebi. Ja, je prav, malo pregrizem, Irena, posluš in tako nared. In pa je bilo zelo zanimivo, da ta prvi program je seveda veliko bolj dostopen. In 4 dni potem, ko sem se jaz potem zmenila z Janom, to mi je tudi dragoceno, da sem šla ravno k njemu, sem dobila 2 dohodka v višini celotnega AIQ programa pri tebi. Mislim, pač... Tako, reče, bila malo prej, ne? Ne, eno tako mi je grda beseda, zato jo nisem rekla, pa jo bom, ker je pač najhitreje zelo, lahko izrečem, fascinantno. Nek dokaz, tako si naredila in sledilo je to, kar je prav, ali pa, se veš, ne moreš izsiliti. To lahko. Ja, mislim, ne moreš. Tako bi mogla reči, bi bilo bolj prav verjetno, ne moreš izsiliti brez posledic. Ja. Oziroma negativnih tako, posledic. Jaz sem rekla temu, čemur sem zaupala, tudi če je bilo težko slišati, in potem je prišla ta finančni dotok, ki mi je potem pomagal vse ostale, ki je seveda vsak naslednji program tudi dražji in tudi na koncu na tvojega. Tako da sem na koncu jela 4. tvojega. Tako da sem nekako bila v teh stopnjah. Tako da, šla sem potem po tej poti in hvala ti. Res tako varnost čutim v okviru AIQ pristopa in pri tebi. Hvala. Prosim. Kak je bilo pa recimo učitelj na druge stopne? Naslednji program, drugi? Ja, prvi mi je bil dragocen pri Janu Dobnikarju, ki je takoj rekel in je naredil samo zame. Zato mi je bilo dragoceno, ker imam jaz eno veliko pomanjkanje z področja oče, hči, ker oče ni imel zame časa, res sem pogrešala in še zmeraj čutim posledice tega primanjkljaja v odnosu z očetom in mi je dal taken balzam v tem smislu. Sam je ponudil, jaz začnem čez par tednov, midva bi začela pa lahko že naslednji teden in mi je to bilo zelo nekako zdravilno. Bil je pa dosleden, dosti tudi nekako strog do neke mere, ampak zelo mi je bilo dragoceno. Potem sem bila na drugi stopnji pri Urbanu Urbancu. Se mi je pa zdel, to ne moram nič komentirati z vidika učitelj prve, druge stopnje, ker je veliko dejavnikov, sem izkušnja, ko sem bila v drugem, da je bil zelo v tem moškem principu, zak, ambiciozno tudi. Tudi je rekel, da nas ocenjuje kot kar dosti tako skupino, ker lahko kakšne vaje gre malo bolj v tisto, mogoče malo zahtevnejšo varianto, glede na to. To je bilo dobro mi slišati. Tam sem izkusila tudi to, ker nisem vsega naredila tako, ko je rekel.
mislim, da je bilo nekaj pri dihanju, ali nekaj je rekel, še malo zdržite, še nekaj malo. In sem si rekel, kdo je on, da bo meni to govoril tako. Jaz bom tako, ko lahko. In to je bila ena taka zmaga zame in sem čutila direktno ponos, da sem, jaz bi nekako verjetno zmogla in sforsirala tisto, ampak da sem v tistih okoliščinah rekla, dosti je. In je bil to zame veliko večji napredek, kot če bi zdržala do tiste sekunde, ki je on nas spodbujal. Tako da na ta način, potem sem si pa zelo želela tudi žensko učiteljico, čisto kot izkusiti tudi ta ženski princip kot učiteljice, ki se ji zaupam, ki ji dam seveda vse pristojnosti, da me vodi in ji sledim. In sem šla k Jasmini Rome. Je bila tudi zelo lepa izkušnja. Zelo pogosto smo se srečevali, se ne vem, 5-krat. Ja, pa me je že večkrat. Ja. 5 ali pa 6-krat. Ja, se zato nisem ziher, če ni bilo šlo 6-krat. Kako se kjer odloči. Ja, bilo je zelo pač drugače, bolj mehko, bolj tako nekako, kako nas je sprejela. Tudi bila je na kameri že prej, ko točno v buri, ko smo se zbirali, pa smo malo poklepetali. Res tako eno materinsko. Še se ima tam kol ne naredi. Ja, tudi noben drug učitelj. Ja, ampak nima nobenega, da bi bilo pravilo, da se to ne dela. To je pač kakor kjer hoče. Ne? Ja. Ampak meni je to čist, ne leži mi to. Ure 8:30 je, se program začne, 8:30 se priklopim in gremo. Ja. Bilo nas je tudi malo in zelo lepo, kot da nas tam pričaka, z enim takim objemom, mislim, tem občutkom. Pa ne bruničke, ne pa. Ja. To je predslaživa. Recimo, kdo bi tako lahko to primerjal, ja. Tako da zelo mi je ustrezalo njeno vodenje vaj, zelo natančno, tudi zelo kompleksne, tisti šal svileni, pa to, ne vem, se mi je zdel tudi, ne vem, zakaj sem si ga tako zapomnila. Tukaj je prijetno vajo. Ja, pa mogoče tudi malo nekak ženstveno, ne vem, ta gib. Sem pa prvič doživela vajo, ko mi je bilo pa res težko narediti. To je bil pa pol mesec na kolenih. Klečeči. In sem doživela, koliko sem se nazaj nagnila, kot avtoriteto pred sabo, kot biti majhna pred eno avtoriteto, mogoče najbolj podobno učiteljski. Tis me je pa zadel tako nekam. Vse smo že prej kakšne stvari, ampak pri Jasmini je bilo to nekako nepozabno. Koga sem jaz srečala tam. Pa bili smo spodbojeni, da smo kar vsi dali feedback na koncu. In kakor je pisal tam, jaz imam kar dosti tak občutek, malo tesnobe, a bo dosti prostora in časa zame. In pri Janu ga je seveda bilo, in pri Jasmini tudi, ko je imela napisano objavo za program, je pisal, ne vem, koliko bo trajalo, vse skupaj na 45 minut, sem mislil, pa je potem bilo, dokler je imel kdo kaj zapovedati. No, zdaj, če sam povem, ne da Jasmina še zmeri tako dela, ampak takrat je tako bilo in da je meni bilo, da sem res lahko bila slišana, ker to je pa spet ena moja velika rana. Biti slišana in tudi zakaj mogoče, ali pa gotovo tudi zdaj rada govorim, tudi nastopam, povem svojo resnico, ker zdaj jo lahko, včasih je pa nisem mogla, smela. Ja. To je spreminjanje podzavestnih vzorcev. Ja, potem pa jaz rečem, ko sem zaključovala pri Jasmini, tega pa zdaj že kar dolg telih programov, vse je fajn, ampak so vse moji večeri nekako podobni, malo na nek način enolični, da grem tja pred kamero in to in to in to. Pa rečem, pa kdaj to Aleš razpisuje? Konc junija, pa julija, kdo bo šel zvečer o 8:30 na ta program, ko pa je poletje, pa greš na morje, pa na terasico, pač na drug način uživati. In 5 dni po koncu programa z Jasmino, Irena se prijavi k Alešu. In tista moja
modra blazina na tleh, prekrita z rjuho, z rožicami, v tisti sobi je bila res en moj varen prostor. Pa še zlasti, ko sem prišla v program k tebi. Zdaj ne vem, ali je tako bil v vsakem primeru v meni nekaj zorelo, oziroma bilo tik na tem, da je čas, da se ene velike spremembe zgodijo v mojem življenju, in to so se tekom programa pri tebi zgodile. V uvodnem predavanju si razložil osnove, ki pač ti bolj veš, kaj jaz zdajle, kaj vse si povedal takrat, ampak bilo je o naših koreninah, o tem vzorcih, pa tudi nekaj si omenil priimek. Ja, priimek nam definira, čigavi smo, ne. To še v, recimo, bolj, ajmo reči, manj razvitih okoljih, ne. Še vedno te prvo vprašajo, čigav si, ne, kak ti je ime. In tudi rečemo, sklanjamo, tako sem Irena Dvojmočeva, ne. In je sovpadalo s tem, da mi je ravno se iztekala veljavnost osebne izkaznice. In moja mlajša hči je tudi bila že zelo blizu polnoletnosti, ker sem prejšnji priimek obdržala zato, ker sta bila starejša 2 otroka iz prvega zakona z enim priimkom, Mejcena hči, ko je še bila iz drugega zakona, ko sva se ločila, sva bila pa midve potem z istim priimkom. In se mi zdi, da tudi s tem razlogom podzavestno nekako, da sta ona dva pa midve, da nismo, ne vem, 3 priimki v eni družini, večja homogenost, pa tudi mogoče, da sem z njo malo nekako povezana. In dejansko čutim, da sem pomagala ta nahrbtnik nositi. Težek nahrbtnik, tudi, ki ga s tistim priimkom je ona dobila, oziroma še s čim drugim. Tako da ja, sem jaz potem se odločila, oziroma razmišljala o tem, ti tudi pisala, takoj dobila s tvoje strani nekako tak odziv, da je to lahko dobra stvar. In ja, tudi potem sem razmišljala, ker sem svoj dekliški priimek nazaj dobila dvojmoč, koliko je to, triki v moji moči. A ne, dvojna moč, dvakratna moč, ali moč, ali pa energija ženskega principa in moškega principa. In sem absolutno, spet bilo to darilo programa, da sem to tako vzela in imam rada ta priimek in se je potem začel k domine, ne vem, ali zaradi tega, ali vzporedno s tem še druge spremembe v mojem življenju, do tega, da, ko sva se prej pogovarjala, da zato, ko študenti julija pa avgusta nimajo bonov za prehrano, sem jaz zdaj pač prodala hišo, poplačala kredit in se preselila v stanovanje v Novem mestu. To je pač bila ena, kako se reče, en sprožilec, zaradi česar sem vzpostavila kontakt z osebo, ki mi je potem pomagala iz finančne stiske, pač najdeti pot iz finančne stiske, ki je potegnila za sabo tudi selitev in nek restart ali pa reset mojega življenja. Ja, ker to si kar nekaj mesecev, ne, 4-5 mesecev si sistematično delala na tem, ne, vsakič na malo višji ravni. Pa seveda pride do zmanjšanja vpliva tvoje podzavesti na tvoje življenje. Samo seveda je treba to poudariti, da je to prehodno zmanjšanje, ne, ker podzavest se, sprav vpliv podzavesti na tvoje življenje se zmanjša zaradi povečanja vpliva tvoje zavesti na tvoje življenje, ker seveda se učiš skozi vaje pa pri razlagah pa učenju filozofije. Ampak seveda, če ne spremeniš podzavesti v tem procesu, bo prej ali slej prišlo do tega, da se zavest utrudi, začne nazaj iti na staro stanje in pol dobi tudi podzavest večjo moč. Zdaj, če takrat, ko podzavest dobi večjo moč, je taka, kot prej, ne, se vrneš nazaj na staro. Ni druge izbire, ne. Kaj pa še hujše pa to, da že začutiš, kak je biti boljš, se pravi, prije do tistega, ne, najprej dobiš, pa ti pa vzamejo, ali pa si vzameš, ne.
Ja, hotela sem to pač povedati, da res je bilo to zelo naporno obdobje prodaje in nakupa in selitve in obnove, tako da sem pač bila kar dost, da rečem, v tem modu preživetja od zjutraj do zvečer in sem AIQ opustila. Malo sem imela tudi tako eno idejo, ampak je lahko tudi velik trik v tem, če nekoga spoznam, pa da bi šla skupaj pol v program, ampak je to lahko tudi velik, mislim, ja, veva mi dva ali pa verjetno, kako je to lahko. To še zmerila greva, če in kdaj in ko in če sploh, ampak ja, mi je velika spodbuda, da ta nek lep prehod, da me ne zanese v to, da bi mi bilo triki od malo evforije in teh novosti, da imam zelo lepo pogoje in voljo, da se lepo vrnem in nadaljujem. Ja, če narediš take spremembe, ko si jih, je to obremenjujoče, tako kot si rekla, pa seveda moraš tudi svojo zavest usmeriti, če druga ne, da se znajdeš v novem mestu, nek kraj, ki ga ne poznaš, se pravi, v podzavesti ga nimaš kartiranega, Je priložnost. Ja, vsaka priložnost je pa hkrati tudi obremenitev, in je pa treba določiti, koliko priložnosti pa lahko preneseš v določenem časovnem obdobju, In je pa tudi logično, da takrat opustiš tudi AIQ, Sam problem je pa ta, da ko se preseliš v drugo okolje, imaš par mesecev časa, kjer te tudi, če ne delaš vaj, podzavest ne dobiva na moči zaradi tega, ker se moraš šele privaditi na novo okolje. In takrat tako uporabljaš bolj zavest, kot pa bi jo. Če bi ostala recimo v prejšnjem kraju, in se s tem že, ko spremeniš lokacijo, poveča moč zavesti, hkrati se pa poveča tudi utrujenost in obremenitev, ker zavest pa za iste stvari porablja več časa in več energije kot podzavest in to veliko več. Pa seveda, če moraš veliko delati stvari na nov, ali pa si v novem okolju, novi ljudje, recimo, in pa če službo menjaš in podobno, pa hitro pride do preobremenjenosti, in pa tudi, ko se hočeš uležiti pa delati, ali pa sediš, ali pa stojiš, pa delaš vajo, enostavno ne moreš se zbrati na tisto, kar počneš, In pa ti možgani enostavno ne dopustijo tega, dostikrat se kdo še trudi nekaj časa, pa odneha, Samo je pa ključno, da takoj, ko prideš v nek bolj tak, recimo, avtopilotski način življenja, kar pa pomeni, da se ti procesna moč zavesti poveča, da takrat spet dodaš noter vaje, da s tem preprečiš, da bi te podzavest odnesla nazaj na staro, Ali pa da bi, kar se pa tudi pogosto, najbolj pogosto zgodi, da čeprav so na novi lokaciji, z novimi ljudmi ali pa v novi službi, jih potem, ko podzavest povečuje svojo moč, v tem novem kraju ustvarja neko kopijo prejšnjih. In pol Neseš s sabo tisto, ja, kamorkoli greš, gre podzavest s tabo. In zdaj v AIQ-ju razumemo, da je najboljša verjetnost, da se ti ne ponovi določeno vedenje ali dogodki ali odnosi ali stanja, ta, da spremeniš podzavest. Mal po mal, ampak počasi se... Trajno. Ja, počasi se daleč pride, ampak samo, če si vztrajen, ker če sam probaš, pa pol odnehaš, se pa počasi ali pa hitro nikamor ne pride. Oziroma pa je že boljš, če si hiter, ko prideš v krajšem času malo dlje, samo problem je, če boš lahko tam ostal. Tako da je to, ja, mislim, da ključno je, da razumeš izkušnjo, teh 5 ali pa, kako je bilo, 5 mesecev, 6. In pa to znaš postaviti v prav kontekst, in pa v bistvu začneš sistematično delati, da ustvariš nazaj pogoje, v katerih lahko AIQ uporabljaš za celostno spremembo, Ker je pa dosti težji, ko bi si to ti jaz želel ali pa ko bi si vsi želeli, ker
Tukaj spreminjaš absolutno vse naenkrat in zato ne moreš hitro spreminjati, ampak postopoma. Ne. Kako so ti pa razlike, ne moreš v bistvu realno primerjati, ampak kako so ti razlike po tvojem mnenju med učitelji, ker smo imeli 4 različne učitelje, pa 4 različne osebnosti, 4 različne telesa, 4 različne karakterje, pa še 4 različne stopne razumevanja IQ-ja. Misliš, da ti je to pomagalo ali odmagali pri uporabi IQ-ja? Siguren pomagali. Ker tudi, ne vem, po naravi sem tako, ne vem, bom rekla, dinamična ali pa mi ustrezajo raznovrstne začimbe v hrani. A ne? In se mi zdelo, da mi je to dodal, če sem enako vajo delala pri drugem učitelju, pa tudi, če sem mislila, da je mogoče pa že znam, pa je drug učitelj malo z drugimi besedami rekel ali na nek drug poudarek, je bilo kot da drugače delam. Tudi drug besedni tok, druga mogoče časovnica, koliko časa smo držali, druga tudi skupina. In tudi kontekst, v katerem je to vajo mogoče razložil ali ko smo se pogovarjali o njej, veliko bogatstvo za mene. Mi je kar, bom rekla, fajn, pa tudi mogoče v življenju sem tako, da mi ni blizu, da bi sledila eni osebi, ker v končni fazi iščem kot ultimativen cilj ali pa se približujem sebi in da pridem v stik s svojo modrostjo. In mi je tudi tle dragoceno, če dobim eno darilo od enega učitelja, od drugega učitelja. Pa še kakšen bo. Ja, je tole zelo fajna spodbuda. Samo, če si pa zato prišla. Ja. V ozadju, kdo ve, ne? Jaz bi kar rekla, bomo videli v naslednjih mesecih. Ja. Kak je pa, ko se dosti ukvarjamo s preteklostjo oziroma vplivom preteklosti na sedanjost, ne? Je prišlo do tega, da si zaradi teh programov pa filozofije pa izkušenj, ki si dobila skozi vaje, drugače razumela vpliv staršev na tebe? Absolutno. Pa to, kakšna si danes, kako je to vse, kaj je vse vplivalo na to, da si danes takšna, kot si? Absolutno. Pozabila sem povedati, pa sem se zelo spomnila, da v drugem programu sem začutila, rekla, kar strašno jezo do svojih prednikov. Jokala sem, besnela sem v sebi, kakšno dediščino so mi dali. V tem smislu, kaj moram jaz zdaj predelovati. Vem, vse razumem racionalno in tudi mi je na nek način dragoceno, da sem si v občutku dala duška in sprejela to. In tudi dejansko sebe jemljem, že preden sem vstopila v IQ, kot eno osebo, ki želim ene stvari urediti tako, da bojo moji potomci imeli mogoče bo šli naprej od tega nivoja, ki ga mogoče malo bolj mirno morje. Ja, tako, hvala. Ja. Tako da to je ena stvar. Veliko stvari sem se spomnila iz svojega otroštva, veliko pol te simbolike tudi ali pa uvidov, pa hkrati tudi, kako so ene stvari, ki izhajajo iz naših travm, potem eno veliko darilo lahko naše pol. Ali pa neki, kjer se mislim, ne vem, darilo itak, ali ne vem, kako bi to izrazila, ampak zato, ker sem jaz ko pogrešala očeta, zdaj tako rada pojem. On je rad pel? On je rad pel, jaz pa zelo rada pojem. In se moraš nadgraditi, ne? Ne sem to, jaz na drugačen način, recimo primer, da on je pozno prišel domov, pa zjutraj je šel prečesto, se je že v kopalnici bril in tako pripravljal za službo. Pa zdaj prvič pomislim, da sem mogoče tudi zato jaz se začela zgodaj zbujati. In sem sedela na bani in sem upela pesmice. Kjer pa? Najrajše mi vsi sončice si. Lahko zapoješ?
Si, sončece si, nikar se več ne skri, če siješ, je vse bolj lepo. Ptički veselo pojo, prijetneje veter pihlja. Potok glasneje šumlja. Si, sončece si, nikar se več ne skri. Zelo lepo. Hvala. Ja, tudi na očetovem pogrebu sem zapela. To je isto. Ne, je pa smo imeli kvartet, Bele planike, pa sem s kvartetom zapela. Tako da sem pomislila, da ta pač veselje do petja pri ljudeh lahko izvira ali pa se okrepi in nam prinaša neko izpolnitev lahko tudi iz teh enih bolečin. Ja, ker travma je v bistvu zelo močen izvor energije, ne? In že lahko ga jemlješ kot darilo, ne? Ali pa kot prekletstvo. To je pa zdaj odvisen od tvoje čustvene zrelosti, ne? Ker čustvena zrelost je seveda povezana tudi s tem, kako se odzoveš na neko močno energijo, čustveno energijo, ki jo imaš ali vse, ali jo pa dobivaš od odzunaj do sebe, ne? In zdaj lahko tem rečeš, da je darilo, ne? Ali pa prekletstvo, ne? In zdaj pa lahko z tega narediš travmo ali pa spremembo. Ne? Sam običajno imamo pa tukaj težava, ker se nam v otroštvu, ko doživimo travmo, jo ne moremo sami urediti, ampak rabimo odrasle, ne? Zdaj, če odrasli tega ne uredijo, pa ta travma ostane neurejena in jo imamo vse in nam pa v bistvu ustvari ogromno energije, ki pa je ne znamo koristno uporabiti, ne? In pa postane ta energija prekletstvo, oziroma v tvojem primeru, recimo, ko si prej opisovala, pride do izbruha vulkana, ne? Če bi pa to energijo, ali pa bolj ko znaš pa to energijo umiriti, ne da jo zablokiraš, da je ni, pa se sam nabira, pa bo spet izbruhnila enkrat kasneje, ampak jo toliko skontroliraš razumno, se pravi z vplivom zavesti na telo, ne? Da teče. Ne? Pa lahko daš v neko strugo, pa z njo narediš nekaj. Upravljaš ti z njo, ne? Ja, ne ona. Tako. Ne? In pa ni več travma, ampak je pa energija. In če pa nimaš energije, pa te ni, ne? Pa si pa mrtev. Ja, še nekaj sem se spomnila kot primer, kaj sem tudi ugotovila. Sicer se sliši lahko kot nekaj drobnega, pa niti ni toliko. Da moji starši so zmeri imeli skledo za solato premajhno. Zmeri, ko sem mešala, jaz sem dobila za nalogo, naredi solato in premešaj in je tisto letelo čez. Je znano. In potem je šlo to meni na živce in jaz sem imela velike sklede za solato, ker sem mešala udobno pol, ko sem bila odrasla. Ampak jaz sem si natakala kavo do takole gor, skoraj do roba. Premalo šalce. Ja, in jaz si kavo zjutraj skuham, kaj tak nimam časa popiti in jo nesem sabo v avto. In še malo mleka natočim in pol tako nesem. In pol malo upam, da se ne bo polil. In seveda se polije. In sem imela kar veliko dela s to šalčko. To si sem predstavila na drug področje. Ja, in tudi se pol vprašala, Irena, kje greš ti do roba, pa kje tebi čez pluska. Tako, no, kar je taka veličastna izkušnja iz ene sklede za solato. Kako pa imaš to šalico za kavo, ki neseš v avto, iz katerega materiala je? Je kovinska, od Ili, en super drugega prijatelja, ki ima fibromialgijo, sem jo dobila. Tako da res je, kovinska je, tako se razširi, fino gre noter, ampak ja, še to, jaz nočem pokrovčka uporabljati. Dol pa vulkan pokriva. Ja. To se pa ja ne dela. Ne, ni tako okusno, če piješ tisto plastiko krokos. Ja, no, evo. In pa tisto brišem še kaj drugega. In imam kar zanimivo dogodivščino že zjutraj, ko se odločam, koliko bom kave skuhala, ampak jaz jo rabim veliko, da mi bo dala pogon. Ja, v narekovajih. Ja, razumem. Ja. Sem se probil odvaditi, ker je
To je v bistvu pijeti kave, tako kot da si sposojaš denar pri deruhu, ne. Imaš občutek, da imaš denar, v bistvu so pa obresti tako visoke, da jih pol ne moreš plačati, ne. Zakaj sem te vprašal, iz kakega materiala imaš. Glede danes zjutraj sem poslušal eno poročilo, pa so ugotovili, da recimo, če si natočeš vročo kavo v tisto papirnat kozarček, ne, ki ga dobiš na teh avtomatih pa tako, ne, in je ta papirnat kozarček je pa znotraj privlečen z tenkim slojem impregnacije, ne, da so zdaj merili, da če imaš kavo recimo v tem lončku 15 minut, da se ti v kavo izloči več kot 25,000 koščkov mikroplastike, ki jo pol spiješ, ne, in pol ostane v tebi. In zdaj so že prejšnji teden, ko sem nekaj pisal za naprej za možgane, na eno raziskavo naletel, ko so po Avstraliji znanstveniki zmerjali, da pri sodobnem človeku imamo lahko do 0,5% teže možganov je plastike, ki jo imamo noter v možganih, mikroplastike, ne. Da zdaj sicer še ne vejo točno, koliko to vpliva na delovanje možganov, ampak predvidevajo, da ne pozitivno, ne, kar bi se skoraj strinjal s tem, ne, in tako pol vidiš tako neko, tudi tukaj pluska čez, na malo drugačen način, ne. Pa me je glih zanimalo, če si tako omenila, ne. Tudi v čajnih vrečkah, oni filter, menda je mikroplastika, tako da. Rečejo, če je komot, pa ziher škot. Še rima se. Pa da počasi zaključiva, da ne bomo tečna. Kaj bi svetovala ženski, ki razmišlja o iti se učiti haiku za lastno uporabo, pa je tega strah, ali pa ima tak odpor, ki si ga ti imela na začetku? Ja, najprej. Pa pred začetkom, v bistvu. Ja, da bi poslušala kakšne podcaste, tiste, ki recimo imajo takšen naslov, ali pa zdaj jih je že toliko, da lahko poskrola, pa nekako začuti, katera vsebina bi jo recimo pritegnila, ker takole, ko poslušamo pogovore in vidimo, slišimo neko osebo, ki ima neko podobno izkušnjo za sabo, nas lahko to zelo nagovori. Hkrati pa smo močne in tudi za pristop v haiku je potrebna moč in pogum. In just do it. Probimo, pa dajmo, na prvi stopnji. Tam je 2-krat na teden pri meni bilo. Če ne probaš, ne veš. Ja, to drži. Je vredno. In tudi to, kar rečemo, pa traja, pa dolgo traja, pa je naporen. Ne vem, jaz nimam glih pravega občutka za to, kaj je naporen, tako da mogoče nisem prava oseba, ko to rečem. Ampak, kaj pa pol, če je naporen? Kaj pa pol? Sej tudi prijetno vrh Triglava je naporen, ali pa dober, če nisi hribovec. Ne vem, greš nabirat gobe, je malo naporen. Vsaka stvar je malo naporna, ko da nek rezultat in dajmo na to pot. Ja, jaz na to recimo ponovadi tudi govorim, da koliko je šele naporen, ko pol trpiš posledice, pa veš, da bi jih mogoče lahko vsaj umilu, ne? Pa jih nisi, ne? Ker to je tisto, sprejmeš manjšo, to je princip realnosti, ne? Sprejmeš manjšo bolečino zdaj, da preprečiš večjo kasneje, ne? Ja, jaz sem tako veliko tudi razmišljam o filozofski smeri, pa psihološki, pa ne vem, tako, to mi je všeč pri haikuju, ker je to kompleksen. Ja, še to, da povem, preden končava, da mi je tako bilo fascinantno, ne bom uporabila, kaj bi rekla, čudovito. Kot da haiku združuje vse, kar sem kdaj slišala, prebrala, doživela, da je tak dober paket, kompleks. Pa še to sem začutila ob spremljanju vsebin in doživljanju na svoji koži, koliko je haiku nekaj dobrega za človeštvo. Za človeštvo. Hvala. To pa, ko imam včasih te globoka razmišljanja, premišljevanja, pa prijem na koncu do čist enostavne ugotovitve,
Da je v življenju pomembno samo to, čemu rečemo ja, pa čemu rečemo ne. Samo to. Samo to. Ja. Tako da za oboje smo odgovorni in za oboje pač imamo posledice takšne in drugačne. Ja, tako pri kartah, ne? Kjer boš dal ven, kjer boš pa obdržal, ne? To definira, ali boš, kako boš karte igral, pa kak bo končni rezultat, ne? Najlepša ti hvala za super gostovanje in res lep pogovor in tudi za pesem. In mislim, da si več kot odlično pomagala marsikom razumeti, kaj v bistvu se vse dogaja z človekom, oziroma še posebej v tem primeru žensko, ki ima takšno preteklost in pa iz te preteklosti gradi drugačno prihodnost zase in za svoje otroke. In seveda ti želim tudi, da skozi uporabo AEQ-ja spoznaš primernega partnerja, da boš imela še lepšo potem prihodnost, ker dejansko ženska, ki ne najde pravega moškega, ne, mi pa vedno bolj srce boli, ne, in glih včeraj sem imel z eno stranko obravnavo, kjer je bilo prav evidentno, da je, čeprav si je težko priznala, pa si na začetku sploh ni mogla, je pa videla, da dejansko to, da ji ni nihče všeč, ne. Čeprav je pa v bistvu tudi opazila, da v bistvu je verjetno prej problem v tem, da ona ni nobenemu všeč, ne. Ker je veliko težje slišati in da je zaradi tega v bistvu srce zelo, zelo boli, tudi tako medicinsko. In vem, že dosti izkušenj in dosti strank in žensk sploh, ki so si z spreminjanjem senzorno-motorne amnezije pa dvigom čustvene zrelosti dejansko zmanjšale oklep okrog srca in so v bistvu potem bolj skozi intuicijo začutile pa razumele tudi moškega, ker ni toliko težko kot ženska, to smo že na začetku pogovarjala se, ne. In so pa v bistvu pritegnile ta pravega in so pa z njim v bistvu bile dobro, kar je pa seveda še ni samo toliko pomembno za njo, še bolj je pomembno za otroke, ker v bistvu, če hočemo ali pa nočemo, je naša partnerska zveza vpliva na njihove partnerske zveze, ki jih bojo imeli, pač kadarkoli jih bojo imeli. Tako da vam, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost in čas in upam, da ste se kaj novega naučili, mogoče tudi kaj pametnega in uporabnega. Pa Aleš, hvala lepa za vabilo in res upam, da je bil tale prispevek koristen za koga. To je bil moj namen, ker se mi zdi, da lahko marsikaj dragocenega dam temu svetu. Se strinjam. Hvala. Globoko. Hvala tudi vam in lep pozdrav do naslednjega tedna.